Še smo tu in za vas smo tu. Študentska oddaja na Radiu Kranj. Pozdravljeni v študentski oddaji Radio Kranj. Brezplačno ste prejeli 7 sekund otroškega smeha. Kaj je lepšega od otroškega smeha? A ne, Jordana? Čudovito. Nič ni lepšega kot poslušati otroški smeh. Se boste še malo nasmejala, Jordana in Srečko? Tako, 42 sekund oddaje in izvedeli še nismo nič. Zdaj, v teh časih smo ljudje bistveno preveč napeti in vedno poslušamo neke resne informacije, nikoli pa ne poslušamo bedari. In danes vam bomo pripravili nekaj bedari, nekaj pa bo tudi čisto resnih tem. Odpotovali bomo daleč, ampak ne predaleč. Z našim najmlajšim sogovornikom pa bomo odpotovali v tretji razred. Ne preslišite tudi intervjuja z mladim voznikom rešilca in njegovim pogledom na trenutno situacijo in na pogled COVID-a na podeželju. Ali mogoče obstajajo kakšne razlike pri dojemanju epidemije v mestih in na podeželju? To vprašanje so se zastavili mladi filmari iz Črnega vrha, ki snemajo dokumentarni film. Kot ste slišali, današnji večer bo precej sproščen, tako kot so sproščeni dnevi, ki so vedno bolj daljši in prijetnejši. Tja do 20. ure vam družbo delamo Lorenz, sedmošolka Jordana in tretje šolec Srečko. Še smo tu in za vas smo tu. Študentska oddaja na Radiu Kranj. Lepo pozdravljeni nazaj, lepše bi težko bilo, kakšen čudovit večer je danes. No ja, mogoče je gnil, ampak pri nas v našem studiu je rožnat. Rožnat tudi zato, ker imamo gosta presenečenja, nekdo, ki je pred kratkim naredil nekaj, česar ni skoraj nihče drug. No ja, mogoče malo pretiravam, eden izmed slovenskih osnovnošolcev, Srečko, živjo. Živjo. Kako se je po mnogih mesecih spet vrnil v šolo? Še kar slabo. Zakaj? Ka doma hitrej končeš. A ja, doma šola traja 1 uro ali pa 2, v šoli je pa več. Ja, pač lahko tudi doma malo več saj to. Mogoče ne maraš učiteljice? Ja, ne maram. Ne maraš? Ne maram. Zakaj ne maraš učiteljice? Kaj sitno. Kako učiteljica v tvoji glavi pridobi naziv sitna učiteljica? Čekaj, že bilo že vprašanje. Zakaj je tvoja učiteljica pridobila naziv sitna učiteljica? Nijem pojma. Verjamem, da je med poslušalci Radia Kranj veliko učiteljic. Kaj bi jim sporočil? Zaslov malo boljše. Ja, da niso tako sitni. Srečko, do konca leta tega šolskega je še nekaj mesecev. Kakšen je tvoj načrt, da ti bo uspelo s pokončno glavo priti do konca junija? Kaj boš delal, da ti bo v šoli lepo? Ja, učil še bom in pa zmeri, kam neho dela domače velohe, on zmeri pogleda še enkrat obležko. Srečko, zdaj si v tretjem razredu, že v tretjem razredu. Kako ti je uspelo narediti prvi in drugi razred? Kaj je bilo... Prvi razred je itak bil ful, čez izi. Ja? Drugi je itak, pa je bila itak ful dobro učiteljica. Kdo si pač je bilo že kar fajn. In kako je zdaj v tretjem razredu? Ne fajn. Zakaj? Kaj se je zgodilo, da se ti je šola tako zagravžala? Kaj je tak učiteljica. Kaj pa potem pričakuješ od 4. razreda, pa 5. razreda, pa 6. razreda? Da bo bolje učiteljica. Star si že 7 let, veliko si že prestal. Kaj pa boš, ko boš bil star 50 let? Po pleskar. Pleskar? Zdi, da bil. Legenda. Danes torej spoznavamo bodočega pleskarja, pa še za konec, Srečko. 7 dolgih let si že na svetu. Na kaj pa si najbolj ponosen? Domov pri nas pač, da pride ta Miklavš in pol, da se gremo pač doma, kaj je tudi Božičk, pa se gremo skrati prijatelja. Pač kaj ni moje, so Miklavš, a pa sem Božička. In ti imaš tukaj oboje?
Ja. To je res nekaj dobrega. Kaj je otrokom tvoje starosti, kaj je tvoji generaciji? Tako, če gledaš širše, ne samo tebi. Kaj bi vi otroci radi spremenili v svetu? Da bi vse, pač naprimer vse stvari, da bi stale samo dobro. Torej, ti v bistvu sovražiš kapitalizem. Sploh tudi. V bistvu, tudi sam ne vem v resnici, kaj je kapitalizem. Vem pa, da ti bom postavil še zadnje vprašanje, potem pa se pet naprej igrat s kolesom. Kaj bi ti kot predstavnik sedemletnikov sporočil poslušalcem Radia Kranj? Da so šli prvi in drugi letnik, pa zdaj tudi tretji. No, ne vem. No, da so šli v šolo. Nazaj v srednje šole. Ja. Odlično, hvala za to ažurnost, za te čudovite informacije. Želim ti, da boš v 8., 9. in 10. letu tvoje starosti mentalno in telesno napredoval, da boš lahko nekoč najboljši slikopleskar ali pa pleskar ne v Sloveniji, ne na Gorenjskem, pač pa na svetu. Mogoče bom pa jaz res najboljši slikopleskar. O ja, boš. Ok. Še smo tu in za vas smo tu. Študentska oddaja na Radiu Kranj. Kakšno epsko leto je za nami? Ste se kdaj vprašali, če ravno niste vi zdravstveni delavec ali delavka, kako se je delo v zdravstvenem domu spremenilo v zadnjem letu? Ali pa, kako je s COVID-om na podeželju? Ali obstajajo mogoče kakšne razlike med dojemanjem epidemije v mestu in na vasi? V kulturno-umetniškem društvu Sloga iz Črnega vrha snemajo dokumentarni film o COVID-u na podeželju. Posneli so že 44 intervjujev s krajani različnih poklicev in starosti, med drugim so posneli tudi mladega voznika reševalnega vozila nujne medicinske pomoči v zdravstvenem domu Idrija, Andraža Kavčiča. Ker je zdravstvenik mlad in ker ima Radio Kranj kar nekaj poslušalcev na vasi, vam v poslušanje ponujemo kratek pogovor z njim. Kako so se ljudje na Idrijskem odzvali na COVID? Kakšne so tvoje izkušnje? COVID so sprejeli še kar tako, bi rekel, strahom najprej. Zelo strahom, zelo so se ahtali. Tudi, če je bilo rečeno, ne hod zdravniku, če ste bolni, prehlajeni, karkoli, niso prišli. Če je bilo kaj hudo narobe, so sam poklicali. To je bilo v prvem valu, v drugem valu se je malo razpustil vse skupaj. Ljudje so pač tudi prišli na preglede ali pa malo velo obsežno se začeli izvajati preglede tudi v kontejnerih, v izolacijskih prostorih, pa COVID ambulanta je malo bolj zalaufala. Ker ga, bi rekel, prvi val jih ni toliko prestrašil, ko so mislili, da bo in potem se nekako malo to umirilo. Ne? Je pa res, da so COVID, bi rekel, predstavljali si zlu, bi rekel, lahko mogoče kakor nevarno bolezen, ki sicer hiter poteka, kot je bila predstavljena strani medijev, ampak mogoče so pol tudi vse skupaj malo pretiravali, no, pri tem mišljenju. Kar se tiče dojemanja COVID-a na podeželju, ne, na podeželju so COVID in, bi rekel, bolezen na splošno prehlade dojemali malo drugače, ne, se pravi, zdrava kmečka pamet tukaj prevladuje, ki trenutno pri COVID-u ni obrodila najboljših sadov, bi lahko rekel, no. Kajti pomembno je, da se vsak prehlad obravnava kukar, da je lahko si kužen, da lahko je COVID prisoten, lahko pa tudi ni, a ne? Ampak ker je COVID bil označen kukar bolezen, ki te poleže, ki te naredi zelo bolnega, a ne, se je na to veliko krat požvižgalo. In so recimo predvsem ljudje bolj podeželski, ki so vajeni bili mrskej potrpeti, to zanemarjali, a ne? Tole, da so prehlajeni, da smrkajo in se zaradi tega mogoče na podeželju tudi tale virus malo hitreje širil, kukar nekje v mestu, ko so ljudje lih malo bolj bili izolirani, malo bolj so drugač tu, mogoče že prej bili bolj občutljivi, pa so večkrat obiskali zdravnika, a ne? Tako da to je ena taka ko bi rekel, opaska, no? Vse kako pozvanje na vse skupaj. Količina dela se je ostala enaka, se je povečala, pomanjšala? Količina dela se je povečala, kar se tiče obravnav ljudi, ki so zboleli za določeno infekcijsko boleznjo, se pravi, ko so se povečali, so se
pregledi ljudi, ki so imeli vročino, poveča so se pregledi ljudi, ki so potrebovali neko pregled krvi ali pa na tak način se je pa zmanjšalo število nujnih stanj, kakor so poškodbe, tudi prometne nesreče bilo manj, ker bilo manj prometa, manj poškodb po hribih pri delu. Tu se je zelo pomanjšal, ampak na splošno, če bi potegnil črto, se je nekako tukaj nekaj izravnava naredila. Veliko je bilo ljudi hkrat za obravnavati, sploh v domovih za upokojence, ker je velika masa starejših ljudi, tako da tam se je povečal obseg dela. Kakšne posledice bo pustila epidemija na podeželju? Na podeželju, po mojem mnenju, kakšnih konkretnih posledic ne bo. Ne? Ljudje bojo po mojem se skupaj podobno dojemali. Mogoče bo kakšna stvar, recimo, mogoče bojo malo bolj gledali, v kakšnih družinah se je zgodila, sigura, kakšna tragična zaradi COVID-a, ne, če je kakšen starejši človek umrl, ne, tudi poznam primere, pa mogoče se malo bolj razvedlo, da to ni lih kar tako za obravnavati na lahk način, ne, da bo pa se neki drastičnih sprememb, da ljudje se ne bi več tukaj družili, po mojem pa ne, ne. Še zmeri bo življenje tako kreno. To je bil voznik rešilca Andraž Kavčič. V dokumentarnem filmu o COVID-u na podeželju bo precej iskrivih in iskrenih mnenj. V poslušanje vam ponujamo še eno zaskrbljeno in eno hudomušno gospo. Najprej zaskrbljena Marija Vončina. An strah je bil, ja. Tisti še prisoten od vojske, ko smo bili v vojni. Ja, tisti se mi zdijo, da bi pa mogoče res najhujši. Brž, za skus mi je držalo ti strah. Ja, veste, največ sem iz svojim, moja družina, smo se telefonirali. Tisto je bil največji obisk, pa tako. Tudi hišni telefon je, bo tudi ja, če bi kakšni, pa tudi skus hišni telefon šel. Ja, sem bila noter zaprta. Ja, toprav sem bila bolana, potem sem šla zdravniku, sem jo vse preiskala. No, so gotovili, da imam pljučnice. Ja. Potem sem mi pa prišel, sem vse preiskal, sem mi pripeljal v soba, sem mi dal maska. Ja, sem mi še oni testi naredil. Testirana sem bila 6-krat skozi, pa nisem imela nič koronavirusa. Hudomušna metoda Tratar pa pravi. A veste, kako sem jaz mislila, kaj prišla ta korona. Ne ta prva, ta nas druge, ta stare pometejo. Ta mladi ne pa ostanejo. To si je želela. Smo že dost stari, ja ne? Še smo tu in za vas smo tu. Študentska oddaja na Radiu Kranj. Pozdravljeni, z vami sem Jordana in sem v 7. razredu in mislim, da imam čist dost znanja za vašo študentsko oddajo. Ej no, mislim, da tako lahki oziroma nestrokovni pa spet nismo, no. Ja, mogoče ste, no. No, hvala za kritiko. Vidim, da si res pozorna poslušalka naših srednjih večerov, kar edino prav, srčkamo te, Jordana. Ja, hvala. hvala. Zdaj pa jaz ratila malo novinarka, tako je ponovat Lorenz. In bom spraševala Lorenzo, kak se ti zdi nastopati na Radio Kran v studio in spraševati ljudi? Zelo različno od sogovornikov, drugače je pa zmeraj zelo veselo in sproščeno, komaj čakam, da se tudi te omejitve odplaknejo daleč stran, ker ponovadi so bili sredini večeri pravlični. Ker smo imeli res pestre sogovornike, zdaj v koronskih časih pa pripravljamo vsebinske oddaje. In tudi te so dokaj zanimive, verjamem, da so poslušalci naših srednjih večerov to že navajeni in da so izvedeli že veliko zanimivega. Sicer je pa zelo prijetno. Fino je, ker smo lahko sporoščeni, ker ni cenzure v primerjavi s kakšnim drugim radijem in ker lahko smo, študenti, torej sproščeni, dobrovoljni, brez kakšnih omejitev iz preteklosti. Kajšne imaš želje za naprej? Še biti na radiju, kajšno pisarniško delo, šport? Po profesuri sem profesor, magister profesor razrednega pouka, tako da se bom pisarnam precej izogibal. Sem si pa na novo dal neko aplikacijo,
na telefon in zdaj v bistvu zbiram vrhove hribov in gora. Letos imam plan obiskati 77 hribov in gora in zaenkrat mi gre kar v redu. Pisarniško delo žal odpade. Če mi ravno ponuješ šiht. A misliš, da ti bo uspel dobiti 77 hribov? Ja, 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 z lahkoto. Nazadnje sem bil tukaj na Lovrencu, tudi na Jošta se bom odpravil, pa na Štefanjo goro, Štefana. Rad imam hribe z moškimi imeni. To, ki je toč mrjetne v redu. Koliko časa misliš, da bo še ta epidemija trajala? Nagravžno vprašanje. Upam, da čim manj. Sicer je pa epidemija v glavnem v glavah. Se mi zdi, da je ta epidemija res prodrla v naše možgane in se pogovarjamo vse posod samo še epidemija, pa toliko različnih tem je za predebatirati. Kje so zdaj medsosedski spori? Kje so avtomobili, ki trobijo? Sploh ni nobenih drugih problemov več. Samo epidemija. Zakaj govorim sploh o problemih? Lahko bi govoril o dobrih stvarih. Zakaj se ne pogovarjamo več, kako zdaj se počasi narava prebuja, kako so fajn, ne vem, artikli v trgovinah, kako dobro je, ker imamo te in te dogodke na spletu, kako se lahko izobražujemo. Ful je enih dobrih stvari. In meni gre v bistvu male živce, če se pogovarjamo o epidemiji ali pa o covidu. A misliš, da boš kdaj dosegel kakšen vrh, ki bo ful nadmorske višine, tak Mont Blanc? Mont Blanc? Ne, tako visoko ne ciljam. Sedemkrat sem bil na Triglavu, mogoče se odpravim tukaj v Dolomite, grem tja na 3000, mogoče 3500, več pa se niti ne počutim, pa niti znanja nimam. A bi kaj priporočil, kak se učiti? Aha, priporočilo za študente in dijake in za vas šolarje, tudi za 7. in 3. razred, cenjena kolega tukaj v studiju. Kako se dobro učiti? Ja, eno ful dobro foro obstaja, recimo, če moraš prebrati učbenik, ne vem, 20 strani, si daš recimo na 7. stran eno čokoladico ali pa en bombonček in ko prideš do tam, poješ bombonček in potem greš naprej. Zelo važna pa je tudi pavza. Recimo, če se učiš in ko neko stvar prebereš drugič, enostavno končaš, narediš par sklecev, greš 5 minut ven na sprehod in se greš učiti naprej. Mogoče sta ti dve zame tudi zmagovalni situaciji, da sem prišel do magisterija. Kaj še misliš, tak, da bo svet rad, ko bo konc korone? A misliš, da bo še korona pol, ko bo prav izginila? In kaj misliš, kajšni bojo pol ljudi radili? Prej sem rekel, da se pogovarjamo, da se sovražim pogovarjati o koroni, ampak zdaj si že rekla, zdaj ti bom pa odgovoril. Pol bo boljš. Pravijo, da ne bo več tako, kot je bilo, ampak a tako, kot je bilo, a je bilo sploh dober? Se sprašujem. Neka naglica vse posod, a je bilo to sploh dober? Tako da jaz mislim, da prihaja nova, boljša realnost. A misliš, da se bojo mediji malo umirali in da bojo ratelj bel normalni. Jaz pa imam tukaj en predlog zate, Jordana v 7. razredu. Jordana se je danes spremenila v novinarko in ti bom kot novinar z nekajletnimi radijskimi in časopisnimi izkušnjami povedal, da si izberi take medije, katerim verjameš. Najbolj važno pa je, če gledaš neke v navednicah leve medije, je fajn, da bereš tudi desne medije, zato da si potem ti ustvariš neko svojo zgodbo. Ne da gledaš ves čas samo ene, ker potem si v nekem takem mehurčku in v bistvu ne sprejemaš drugih mnen. Če pa ne sprejemaš drugih mnen, je pa kriza. In pol rata taka napetost, kot jo imamo zdaj. Kaj ti priporočim, Jordana, iz 7. razreda? Priporočim ti, da si čim manj na telefonu, pa na tablici pa na računalniku in da greš opazovati, kako se narava prebuja. In kaj bi ti delal zdaj na mojem mestu? Zdaj na tvojem mestu pa bi jaz rekel dovolj govorjenja, čas je za glasbeni predah, potem pa, draga Jordana, ti vrnem žogico, pa bom jaz spet nazaj. Novinar, sicer pa dobro si se izkazala. Mogoče res, čez par let, ko boš dijakinja, pridi v študentsko oddajo. Ja, hvala. Tako, to je bila Jordana iz 7. razreda, zdaj pa gremo na en štikl, potem pa odpotujemo. Še smo tu in za vas smo tu. Študentska oddaja na Radiu Kranj.
Dobrodošli nazaj, ja, marsikaj delamo v tem sredinem večeru. Zakaj? Zato, ker lahko in zdaj bomo potovali. A se morda sprašujete, kaj delajo vaši mladiči ali pa mogoče malo starejši mladiči v šoli? A se pa mogoče sprašujete, če prejemajo kakšno znanje, ki ga nikoli ne bodo rabili? Kdo bi vedel, prav je, da imajo neko širino in da jim to znanje mogoče pride prav. In ko sem poslušal svojo mlajšo sestro, mi je ponujala neko znanje, ko sem si sam pri sebi rekel, kaj ti bo to? Ampak, mogoče ti pa res pride kdaj prav. Jordana, Turčija. Učiš se o Turčiji. V 7. razredu. Kako se ob tem počutiš? Ja, meni je ful fajn spoznavati nove države, kajšne so njihove navade pa običaji. In ko dobim ful podatkov, me kar pritehne, da bi šla kdaj. Bravo. Čeprav si moja sestra, sin nisva podobna. Mene sem zanima, kaj se dogaja v Kranju, pa ajde, še v Šenčurju. Zdaj pa povej več o Turčiji. V Turčiji še nisem bila. Zvem pa o Turkiji od sorodnikov, na internetu, od medijev. Ti v bistvu imaš zelo rada Turčijo. Ja. Zakaj imaš rada Turčijo? Ker se mi zdi, da je ful lep jezik, pa da je tak na ful ljudi smisli, da so Turki ful zviti pa tako, ampak meni se tak zdi, da so ful tak prijazni in vse. A ti mogoče gledaš preveč limonad turških nadaljevank? Ne. Res ne? Ne. Res ne? Ne. Prav, o Turčiji pa res veliko veš. Boš razkrila zakaj? Ja, zato, ker nam je učiteljica rekla, da imamo za ocenjevanje predstaviti eno državo. In ti si se izbrala Turčijo, da te predstavim, Jordana, 7. razred, ampak znanje o Turčiji imaš pa zagotovo več kot povprečen odrasel človek. V glavnem, absolutno več kot jaz in zato sem te prosil, da malo podeliš svoje znanje z nami. Povej nam, kaj o Turčiji. Turčija je obmorska država, leži v Evropi in v Aziji in glavno mesto Turčije pa Ankara. Je dežela gostoljubja, izvrstne hrane, prijaznih domačinov in lepe turkizne obale. Turki zelo radi jejo, ampak so pri hrani tudi zelo izbirčni. Če jim boste dali za zajtrk kosmiče z mlekom ali pa rogljiček s kavo. Ali pa trojanski krof ali pa blejske kremšnite. Bodo zelo, zelo, zelo razočarani, ker pri pravem turškem zajtrku ne smejo manjkati namazi, siri, 2 vrsti oliv, jajca, sveže začimbe, oreščke ali sveže zelenjava in sadje. Uf, bogat zajtrk. A bi ti rada imela tak zajtrk? Vsak dan. Res? Ja. Ok, kaj še veš o Turkih? Zelo značilen za Turčijo tudi kebab in najpomembnejša pijača pa turški čaj. Ta je tako pomemben, da gospodine na znanji pripravljen zajtrk z klicem Cajhazir. Cajhazir! A tako, da se zadera je tako. Cajhazir! Točno tako. kar ne pomeni zajtrk, ampak čaj je pripravljen. Hudo. Kaj pa, če bi se ti doma oziroma v šoli zadrla? Cajhazir! Kaj misliš, da bi se zgodilo? Vsi se mi bi smejali v glavo. Ta čaj pijo 3-krat dnevno, tako kot pri nas kavo. In najznačilnejša hrana za Turčijo je pa gozleme, turške palačinke, balik ekmek, ribi kruh in škembe čorba, kar me je tudi najbolj ogabno juha. Je pa juha iz ovčjih notranjih organov in ogromno česna. Ovči notranji organi. Srečko, o živo, ti si še tukaj. A bi ti jedel juho iz ovčjih notranjih organov? Ne. Zato, ker nisi Turk. Jordana, povej več. V Turčiji prevladujejo muslimani. Zanimivost pa je, da ko gredo v cerkev, se zujejo obuvala. En od turških navad je polivanje vode z avtom. Polivanje vode za avtom? Zakaj bi človek to delal? Pri nas v zahodnem svetu je dovolj, če nekomu, ki se odpravlja na daljšo, dolgo pot, zaželiš previdno vožnjo in srečno pot.
a v Turčiji verjamejo, da besede niso dovolj in zato primejo, vzamejo kozarec ali vrč vode in zlijejo za avto z namenom, da bi bila pot tako tekoča kot voda. Odlično, torej, če se bomo odpravili iz Kranja v Šenčur, ne bo nič narobe, če nekoga polijemo, češ varno plovbo proti Šenčurju, varno pot, gladko pot. Ja, druga posebnost pa je bližina pri pogovoru. Turki so navajeni govoriti tako, da stoji zelo blizu drug drugemu in če se boste umaknili, lahko to dojamejo kot želitev. Ja, ali pa kot COVID. Mogoče. Šolstvo v Turčiji je ful podobno kot v Sloveniji. Od leta 2012 je šolski sistem v Turčiji začel izvajati tako imenovan program 4+4+4, kar pomeni 4 leta osnovne izobrazbe, 4 leta izobrazbe druge stopnje in 4 leta srednje šolske izobrazbe. Predšolsko izobraževanje je neobvezno, od leta 2010 pa se vključuje v šole vsi otroci od 5. leta starosti. Osnovno šolsko izobraževanje traja 8 let neprekinjenega izobraževanja in namen srednje šolskega izobraževanja je, da učence naučijo splošnega znanja in jih pripraviti za življenje. V bistvu imajo potem dokaj primerljiv šolski sistem kot tukaj v Sloveniji. Imajo pa še nekaj zanimivosti, ki pa v bistvu s Slovenijo niso primerljive. Ja, Turčija je močno odvisna od uvoza nafte in plina. V ospredju turške industrije sta avtomobilska in tekstilna industrija. Turčija je tretji največji izvoznik tobaka na svetu in največji proizvajalec slešnikov, ki predstavljajo skoraj 70% svetovne proizvodnje. Hudo pol je najbrž v eni navadni čokoladi turški lešnik. Možen, ja. Zelo pomemben del gospodarstva je tudi turizem. Turčija je ena izmed 10 najboljših držav na svetu glede ponudbe in največ turistov pa prihaja iz Nemčije in Rusije. Ok. Hvala lepa, Jordana. Zdaj, jaz sem navdušen nad Turčijo, no? Mogoče bom pa rešil obiskat. Ti si že prej rekla, da bi rada obiskala Turčijo. Kaj pa bi od vsega povedanega ti rada šla dol preveriti? Mogoče česa ne verjameš, kar si prebrala v učbenikih in na spletu? Ja, lih ne verjamem, da se tak ful od blizu pogovarjajo, pa da jejo ful tako hrano. Tako zanimivo hrano. In to bi šla preveriti. Prav. Hvala lepa, Jordana, za upogled v Turčijo. Mi pa gremo zdaj k eni turški glasbi. Še smo tu in za vas smo tu. Študentska oddaja na Radiu Kranj. Koliko enih rož je bilo v ponedeljek v Kranju in okolici, vsi smo obdarovali svoje žene. Če katera slučajno ni dobila rožice, potem komad, ki sledi, je namenjen samo vam. Tiste ženske, ki ste v ponedeljek dobili rožico, pa po tem študentskem napovedniku ugasnite radio, ker komad, ki sledi, ni namenjen vam. Ampak samo tistim, ki rož niso dobile. Nikej, hvala lepa. Gremo zdaj mi raje k študentskemu napovedniku. Ste kdaj razmišljali, da bi odšli študirati v tujino? Naši lokalni klubovski eksperti bodo odgovarjali na vprašanja o katerikoli temi povezani s študijem na tujih univerzah. Pridružili se bodo tudi bivši kranjski gimnazici, ki se trenutno nahajajo v Veliki Britaniji in na Švedskem, pa tudi v Avstriji in v Švici. Študirajo na različnih stopnjah, tako da se nam lahko pridružite, če vas zanima dodiplomski, podiplomski ali doktorski študij. V nedeljo, 21. marca, med 18. in 19. uro na Zoomu. Ker vemo, da je šolanje nadaljavo težko, smo ti na KŠK-ju zrihtali subvencionirane inštrukcije. Kdaj? Po dogovoru z inštruktorjem do konca tega šolskega leta. Lokacija? Online. Piši na aida.krisel@ksk.si. A si ready za na plažo?
V ponedeljek si že lahko prisluhnil uvodnemu predavanju, če pa še nisi, nisi prav dosti izgubil. V marcu, aprilu in maju bodo enkrat do dvakrat tedensko potekale videokonference, na katerih bo Andraž Uhan, osebni trener, individualno in skupinsko pomagal udeležencem projekta do športne postave. Videokonference bodo potekale preko spletne platforme Zoom in trajale približno uro in pol. V ponedeljek je potekalo uvodno predavanje, zdaj pa bodo sledila predavanja tematsko. Cena za izklesano telo je za člane KŠK-ja 30, za nečlane pa 70 evrov. Hitro se prijavi, saj je na voljo le še nekaj mest. Ja, mimo grede, Andraž Uhan je bil tudi gost naše radijske oddaje. Prečekiraj na YouTube kanalu Kluba študentov Kranj. Začenja pa se tudi filmski klub. Predstavljamo vam naš nov filmski klub, ki je primeren za vse, ki so v času korone ratali profesionalni gledalci filmov in tiste, katerih frendi znajo povedati samo, da jim je bil film všeč. Vodni sestanek filmskega kluba bo v ponedeljek, kjer bomo določili, katerih 5 filmov si bomo ogledali v naslednjem mesecu in pol. Prijavi se na spletni strani KŠK-ja. Ej, lenuhari, če še niste šli na izlet med korono, še je čas. Da, da vas spodbudimo k športanju in rekreaciji tudi med epidemijo, za vas organiziramo izletovanje po Kranju z okolico. Vsak vikend, tudi v marcu, bosta na voljo 2 novi lokaciji, ki jih potem lahko raziskujete, ko imate čas. Na začetni točki vsakega izleta je QR koda, katero poskenirate, da izveste več o lokaciji, rešite kviz in zbirate točke. Kdor bo na koncu marca imel največ točk, dobi nagrado. Ne prezrite pa tudi bralnega kluba. Vsak tretji četrtek v mesecu je online kviz znanja, ker danes sreda smo vam bili na voljo tudi mi ustvarjavci študentske oddaje Kluba študentov Kranj. Danes sta mi družbo delala tudi Navihani Srečko iz 3. razreda in Modra Jordana iz 7. razreda. Sicer pa lahko vsem našim oddajam prisluhnete na YouTube kanalu Kluba študentov Kranj, saj le za vas skrbno arhiviramo vse naše radijske oddaje. Ostanite lepi, cenjeni ljudje, ostanite lepi. Ne se pokvart, ostanite lepi.